z mesecem marcem se je čas ustavil in zato tudi knjižnice niso obratovale, sedaj pa korone in karantene ni več in s ponedeljkom je tudi knjižnica odprla svoje vrata. Lep pozdrav Boženi Kolman, direktorici knjižnice Antona Tomaža Linharta v Radovljici. Kako ste dočakali konec epidemije pri vas? Najprej dobar dan in prav lepo pozdravljeni. Naše knjižnice so svoja vrata odškrtnile 4. maja, to se pravi že dober mesec nazaj, ko smo odprli vrata čisto vseh knjižnic. Res smo nekaj časa delali v prilagojenem odpiralnem času, kar pomeni malce manj zaradi varstva otrok in drugih okoliščin. 18. maja pa smo začeli popolnoma normalno. Postopoma smo lahko spuščali naše obiskovalce tudi do knjig in lahko rečemo, da smo komaj čakali, da grejo vsi naši bralci, vsi naši obiskovalci lahko med knjige. Vsi po razkuževanju lahko vzamejo knjige z polic, pogledajo, polistajo, berejo in skratka tista osnovna funkcija knjižnice izposoja knjig je spet taka, kot je bila pred korono. In koliko časa knjige ostajajo v karanteni po vračilu v knjižnico? Danes so to še 3 dni. Takoj na začetku je bilo to 7 dni, zdaj je 3 dni in komaj čakamo novih navodil Nacionalnega inštituta za javno zdravje in iskreno upamo, da bo tudi ta ukrep sproščen in da knjig ne bo treba več puščati v karanteni. Kajti vsi vemo, da tiste knjige, ki zdaj čakajo, so med bolj izposojenimi knjigami, torej naši bralci težko čakajo na nje. Ravno tako težko čakajo, da bodo šli lahko v čitalnice, da bojo lahko brali in prelistavali časopise. Ti prostori, ravno tako študijske sobe, pravljična soba, zaenkrat ostajajo še zaprti. Kako je s prireditvami, ki so bile pogosto tukaj prisotne? Ja, prireditve smo res imeli vsak dan, najmanj eno, celo 3 isti dan. Zdaj je korona naredila svoje, prireditev trenutno ni, predvsem zaradi varnostne, osebnostne razdalje. Odločili smo se, da počakamo do jeseni in potem ponovno začnemo z vsemi prireditvami. Upamo, da bo jesen taka, kot si jo želimo, torej brez korone in začnemo ponovno konec septembra in nadaljujemo potem vse do maja. Ko so ljudje prihajali v knjižnico, so prihajali tudi v čitalnico, da preberejo kakšen časopis, revijo pri vas? Tako je, to zelo pogrešajo. Ne samo v čitalnici, tudi v kavarni. Časopisi in revije zaenkrat niso dosegljivi. Ta trenutek je navodilo tako, da je to material, ki se ga zelo težko razkužuje. Niti ne vemo, kako bi ga, glede na to, da je to papir, tako da listanje po časopisih in revijah pri nas zaenkrat še ni možno. Hvala lepa za pogovor. Hvala in seveda vabljeni v knjižnico.